Ja, če ste na obali in uživate v glasbi skupine Dire Straits, potem morate v nedeljo obiskati Izolo. V letnem kinu Arigoni bo ob 21. nastopila skupina Dire Straits Project, ki preigrava glasbo te legendarne skupine, ki smo jo poslušali v podlagi. In jo poslušamo še vedno, skupina The Dire Straits.